Sim. E da Slatin se pornai boj vam inskrita. Komentirajte spodi. Subscribe down below. Potisnite zvončka. Hello, mi smo Danja Family. To smo posneli na Tajsku. In to je bilo ful fajn in ful dobro. Sva! Zdaj bom pa jaz odločila, kdo bo prvi poskusil eno sladico. Zdaj tega bo prvo mami. Včer smo na marketu, na weekend marketu, res kupili veliko homemade sladic iz Tajske. Cel kup stvari, ki jih tudi mi ne poznamo še. Nekatere pa že poznamo, zato ker so res ful dobre. Niki, a zberem karkoli ali mi boš ti določila? Karkoli. Ok, bom najprej tole kokosovo. Palačinko. Samo eno lahko bo, pa drugi naprej pa boš, pa lahko kaj bo, še skoraj konec videa poskusil. Ali pa bom lahko sebe, ok. Kokosova palačinka. Mami, lahko. Ta je taka čokoladna. A ti ne? Ta pa ne, pač dve opcije imaš. Ta čokoladna je zelo čokoladna in dobra. Tako ponavljajo so ful kokosove, ta je pa tako res jedljiva. Če lahko pa je bolj. Probej, ker ta je pa še boljša. Vista mi bolj boljši. A ne, da. Je, Niki ima novo sladico. Ti je všeč? On kar čelo, njam. To so iz svojega mleka sladice. Same taste, everything? Same sweet. Vzamemo en pack. One pack. Thank you. Zgledajo ful dobro, probali pa še nikoli nismo. Pa ena je bi bila vse približno enakega okusa, tako je rekla. Ja, sam barve so drugačne, tako da lepš zgleda. Izvoljači. Hvala, to je... A dober? Paradižnik. Ne, to je paradižnik. A dober? V bistvu, da je okrog tole vse žele. Aha. Noter je pa taka masa. Ja, en žele pa ena. In dober. Čakaj. Ej, Niki, a ni dober? Ne, to ni dober. Ne, samo da je tekstura čudna. Notr mi ni. Ja, sojino mleko ne bi bilo neka krema, ampak... Sojino mleko ne bi bilo všeč. Tak kašast občutek je. Čak. Ne priporočamo glih najbolj. Ja, probam želeč kakšne. Alko bi se sem zela. Želej pa dober znamen. Notr ti pa ni všeč, ne? Kdo bo gobico pojeti? Hvala. Lahko daš tukaj lekao, če je tole? Gobica je dobro. Ne bom. Prosim, ne. Bom reč kaj drugega. Več nis. Malo sem kreme. To mi si daš. Ne, da, Niki. Malo se sem žep, daj mir. Kaj to? Nečak, kakšen je taš sadeš? Podoben je jagodi. Kaj si ti švercaš, Lele? Radam dobre stvari. Ti boš to. Sticky rice mango. Ne. Polenta. Zgleda tot polenta, oči drugače pa kokosovo nekim. Probaj. Je dober. Sponge cake, po mojem. Sponge cake? Ponovadi se tajske sladice, te homemade, pojejo isti čas, kaj jih kupaš, oziroma vsaj isti dan. Ampak upamo, da glede na to smo to včer kupili, da ne boš ti kaj bruhal. Spančkejče. Ni toliko sladko, a ne? Ok, bod moralni, to leči z brez okusa. Ja. Predvsem se stopi v ustih, tako da ni panike, ampak... ne vem pa, zakaj bi to jedel. Tudi jaz ne, tako da mami sticky rice mango je tvoj. Sticky rice mango velja za eno izmed, po moje, najbolj znanih tajskih sladic. Sem bral, da je prišla kao med top 5 sladic na svetu. V svetovni kulinariki, ja. Ok, tako da to je sladica, ki smo jo mi že velikrat jedeli. In je praktično vsem zelo dobra. Kaj to je? To je pač svež mango, razrezan. Potem je sticky rice. Imamo belega pa modrga, različne barve imaš sticky rice-a. I don't have blue sticky rice, yes, we have. Tudi zelen, pa rdeč. Pa roza. Tako. Tole posuješ čez. Pa kokosovo mleko. In kar narediš je, da vse to skupaj nekak zmešaš. Malo se je rožca prilepno. Nega je pa sticky. Rice mango. Zmeš? To je pač dober, ne? Ja, to je pač dober. Niki, boš probala sticky rice mango? Z modrim rižem?
Zakaj pa ne zdaj? Zmer ga ješ. I like to eat. Jena je bilo ali modro, veš? Mene vse, jaz vem, da je dobro moje. To je pač top. Sočno, sladko, ne vem. Veš, časih to jem namest kosila. Nikaj daj, stiki daj snago. Jaz se sa plami. Zdaj boš potrebila. Ok, zdaj pa Niki, kaj bi pa ti probala? Boš to? To so taki kokosove, ti si že probala? To je pa v bistvu nek fried kokonata, ne? Dobar, kokonat. To so coconut balls. Kokos... Babiš, ti lepo jes. To je dejansko z okusom banane. Kaj pa je strawberry? Dobre so. Mislim, sicer je sladko zelo, ampak... Sama tudi po banani okus. No, meni je bolj dobra. Ne, ni slabo. Mami, lahko to probam. Probaj, kaj na spanji je. Ne, bom. Ni dobro, ne? Lahko še palačinke pojesti. Čeprav zdaj moramo probati še zadnjo stvar. Še coconut cake. Ja. Vse je nekako kokosovo. Zeleni monster s kokosom cake. Donatina. To bo pa mami in oči. A nisi rekla, da boš ti? Zdaj sem rekla, da sem jaz probala. V bistvu ful dobra torta. A res? Ja, tako je res ful sočna, taka lahka. Meni je ful dobra. Ful za čuda, res. Kokos povrh, malo hrustne, ta testo je čist mehak. Panje noter. Krema noter pa stav ne kašen bi bil kus, bolj brez. Panje noter. Mogoče kokos. Dobar, med boljše spada. Ja. A gremo zdaj oceniti sladice? Pa idremo oceniti. Ja, jaz. Ok, najprej povemo, katera nam je bila najboljša. Niki, kjera je bila tebi? V bistvu, kaj mi ni bila ta všeč, sem to pa samo to probala. Mene več nisem hotla. To si pojedla celo. Pa še eno to sem celo pojela. Ankrat to. Ok, to bilo, ja. In v bistvu bilo sem pustila, kaj nisem mogla več. Zdaj pa ne vem, kjer mi je bila. Katero bi še enkrat, če bi si kupovala? No. Coconut pancake, ne? Mami, tvoja najljubša? Moja najljubša še vedno sticky rice mango, definitivno. Jaz bi pa tudi rekel, da meni je pa sticky rice mango. Pa čeprav bom tako rekel, jaz nisem tako ljubitelj riža, tako da meni tudi tele palačinkice niso dali, sem bil pa ful presenečen na tole tortico, da je res dobra. Na Tajskem velja, da moraš iti na food market in moraš probati stvari, ker so odlične, lahko najdeš res res dobre stvari. Ja, in onda se nekaj pokazam, da ne boste pozabili. Ne vem kaj. Ok, to ima ful veze s tajskimi sladicami. Ja. Te nabuča. Kjera sladica pa najboljš vam izgleda? Komentirajte spodaj. Subscribe down below, potisnite zvončka. Mami, to mi res ni bilo všeč. Ti ni bilo, ne? Samo ena, kaj bilo. Hush, little baby, don't sleep tight. Don't sleep tight? To je nova, don't sleep tight, baby. Pa, še to njena. Ekar ogromen, ne? Piška. In tudi to.